situaciji, v kateri smo, ko spremljamo to blokado, vidimo posledice, vidimo, da vsak dan te situacije slovenske davkoplačevalce ne stane samo 8 milijonov evrov, kot smo računali doslej, ampak skoraj 10 milijonov, če upoštevamo včerajšnje številke o proračunskem primankljaju oziroma primankljaju sektorja države. Potem skušamo narediti tisto, kar pač v tej situaciji Slovenska demokratska stranka, kjer ima škarje in platno v rokah, lahko naredi. Zato smo se odločili, da bomo šli v razmerah, v katerih, oziroma v okoliščinah, v katerih lahko pač storimo, kar lahko storimo in so naše možnosti omejene. Naprej z pripravami na to deblokado. Strokovni svet Slovenske demokratske stranke je izdelal celovit program za vsa področja, ki vsebuje tako hitre protikrizne ukrepe, kot tudi razvojne ukrepe za ponovni razvoj Slovenije za naslednje obdobje. Naslednjo sredo bomo začeli z javnimi predstavitvami posamičnih predlogov. Začeli bomo z razvojem, gospodarstvom in financami, predvidoma naslednjo sredo. Zavedamo pa se, da smo v okviru teh predlogov, ki jih je izdelal naš strokovni svet, lahko zajeli samo del potencijalov, ki jih Slovenija ima, samo del idej o tem, kako naprej, ki obstaja. Zato mi tega programa, ki ga bomo začeli predstavljati naslednjo sredo, ne bomo ponudili kot neko dokončno rešitev, ampak kot predlog za razpravo slovenski strokovni in tudi širši javnosti, slovenskim volivkam in volivcem. Zavedamo se, da ima barva Slovenije več kot 2 milijona različnih odtenkov. Zavedamo se, da ima veliko ljudi v Sloveniji veliko dobrih idej. V tem gluhem času jim pravzaprav nihče ne prisluhne. Zato bomo dali naš program ne samo v razpravo, ampak bomo odprli posebno spletno stran, na kateri bomo zbirali kritike, pripombe in nove predloge v zvezi s tem, kar bo ponudil naš strokovni svet. Ta stran in ta razprava bo odprta do razpisa volitev, kadarkoli pač bodo, upamo, da čim prej. Ob tistem roku bomo strnili prejete pripombe na naše predloge programov, vključili nove dobre ideje in potem izdelali dokončen program, dokončne programe za vsa področja, ki bodo na voljo volivkom in volivcem ob naslednji strateški odločitvi, ki bo v veliki meri začrtala nadaljni razvoj slovenske države. Torej, to je tisto, kar lahko storimo mi, ki v tem trenutku nimamo potrebne moči, da bi sprejeli odločitve, ki jih Slovenija nujno potrebuje. S tem, ko bomo ponudili določene rešitve, vsaj razpravo, bomo vsaj deloma skrajšali čas, oziroma bomo prihranili vsaj nekaj časa in omogočili, da se vsaj tokrat, če to ni bilo možno, že pred zadnjimi volitvami dejansko zberejo najboljše ideje o tem, kako Slovenijo ponovno spraviti v tirnico hitrejšega razvoja. Hkrati pa ponovno opozarjamo, da ni mogoče več v nedogled čakati na potrebne odločitve brez občutne škode. Časa za čakanje pravzaprav ni. Vse to, kar vsi ti dnevi, ki minevajo, gredo v minus. Ta minus je možno sešteti v obliki milijonov evrov, za katere nas zadolžijo vsak dan. S temi odločitvami, oziroma bolje rečeno, neodločitvami. Zato mora biti splošna politična odločitev v Sloveniji o tem, kako naprej, sprejeta pred začetkom parlamentarnih počitnic, se pravi najkasneje do 15. julija.